The officers who was involved in MK Ultra already took inside. He was right here at the police station when I came. This is the type of car they have used during personal vehicle. It was like this type of vehicle they used during investigation at Smrechnikova 7, where Mitya Weber headed after refusing to wait for the police. Boste kar enega policista prosim poklical oziroma nekoga, ki preiskuje policijo. Prijavo bom naredil. Narobe je bilo to zdaj, da je od moje nečakinje mož prišel domov, ki je bil vpleten v postopek MK Ultra. Tukaj sem se zglasil prejšnji mesec 25. In sem hotel narediti prijavo oziroma sestanek za policijo, pa je bil problem tukaj z gospodom. Gospod je pač svetoval naj pošljem po elektronski pošti in tako naprej. Zadevo, ki dejansko, do katere bi moralo priti z osebnim stikom. Danes zjutraj je pa prišlo do tega, da je mož od moje nečakinje prišel pobrat tri akumulatorje, avtomobilske akumulatorje. Dva verjetno, katere je oče uporabljal za čoln. Akumulatorji so v garaži, to je velika hiša, nikjer v napoto, to je hiša od, ne vem, 15×15 metrov, dva nadstropja in tako naprej. Sam z mamo noter živim. Tu je garaža, tam so tri garaže not, avtomobil, kjer je, mislim, kjer so bile te baterije notri, samo avto je parkiran tam not. Nikogar to motilo ni, vendar zaradi postopka MK Ultra, katerega jaz preiskujem, se pravi vašo policijo, ki je to zadevo tudi organizirala danes, vidite, zakaj sem se hotel tukaj zglasiti. In ki zadeva, se pravi, te tri akumulatorje, od katerih eden je bil moj, od mojega avtomobila, katerega sem kupil. Nisem mogel teh baterij nikomur dati, zaradi tega, ker so dokazni material, se pravi, dokazni material v preiskavi postopka. Prišlo je do tega, da baterij ni hotel nazaj dati. Eno baterijo, tisto, katero sem jaz povedal, da je od mojega avtomobila, je pustil tam. Druge baterije pa je on vzel seboj, ker se mu je mudilo peljati jih na Dinos. Boštjana Osec. December 9. 1971. Prosim, Krka Ema. To bi bil pa Mitja Weber, oziroma je bil Mitja Weber. Poklical sem policijo dvakrat, odgovora ni bilo, sem se usedel v avto in sem prišel tukaj k vam. Tukaj lahko vidite telefon, ja? Dvakrat je zvonilo. Na 113, ne? 113 je vaša številka, ne? Kje je na oni strani? To ni vaša številka, 113? Ne razumem, kako. Tako, tako, ampak ni bilo odgovora, niti se ni nihče pobrigal, da bi spravo poklical nazaj, ne? Nihče se ni poklical, da bi poklical nazaj. Se pravi, sem se usedel v avto in sem se tukaj k vam pripeljal, da bi to zadevo uredil. Rekel je, naj policija pride na Smrečnikovo 7
In glede na to, da ste me imeli v tem postopku na Smrečnikovi 7 pred njegovo hišo, kjer jaz osebno nikdar nisem šel v življenju, vendar, prosim? Ne bi rekel, da so bili pokradeni, zaradi tega, ker tu je v bistvu tu lastnina od mojega očeta, se pravi, ker mama o njemu odloča, ga je dala noter v dom za ostarele. Bi rekel, da to ona je tista, ki o tem odloča. Se pravi, jaz nimam problem s tem. To je od moje nečakinje mož, ne? Se pravi, od moje sestre, hčerke, mož je to. Ne? Tukaj ne gre za tatvino, oziroma tudi za tatvino gre, zaradi tega, ker en akumulator je bil moj. Tako, mene nihče v tem obvestil ni. Prosim? Na Krki ena, se pravi na hiši, na naslovu, katerega sem opisal predhodno. Ok, samo da ne bo bil policijski to zadevo preiskoval, ker če bo bil policijski to zadevo preiskoval, bom samo en minus napisal, pa drugega policista zahteval. Hvala lepa vam. Hvala lepa. Gospod, ne slišim. Prosim. Hvala vam. Ja. Če povem... Tako. Osem.
police officer turned his back to me inside of the police booth, and that's supposed to mean that I am in trouble. Oh, okay, so let's see how that works. This is also the room where they tortured me. You can see it says whatever it says in English here. Individual whom I have met right now is a police investigator who was also involved in MKUltra. You can imagine in nothing really good. During investigation procedure for this case, however, they have used a police vehicle like the one you see outside of. Mene, ki poznate? Ne, mi smo se še smo srečali. Smo se srečali, seveda smo se srečali, tako da ne. Vi ste bil v tem postopku MKUltra, ne? Katera? Vi ste bil v postopku MKUltra, sem rekel. Zato sem vprašal, če smo se srečali. A vam je gospod kaj povedal, zakaj se gre tukaj? Zato prijavljamo. Ne, prijavljam. Ne, ne gre za Katrino. Ne gre za Katrino. Vseeno vam oddal primer. Jaz sem poštel na osec. Rojeni se zdaj? 1971, december 9. Stanujem pa na Krki 1, 8000 Novo mesto. No, povejte mi, zakaj. Kdo pa ste vi? Andrej Skrbinek. Vaša značka oziroma imate kakšno identifikacijo? Ja, imam CR številko. A ja, počete, da vam pokažem? Ne bom rekel, da hočem, da mi pokažem. Kako poveste, katera številka je? Nič, nič, 1973793. Ok, Skrbine. Tako je. Ok, hvala. Prišel sem prijaviti vas, se pravi policijo, šlo je za postopek, katerega ste izvedli kar nekajkrat, oziroma postopek, katerega ste začeli izvajati, mislim, da leta 2012. Policija začela izvajati postopek, kaj je to pravi? Tako, tukaj govorimo o zakaj se je šlo tukaj. Bom rajši povedal, kaj se je zgodilo danes, pa potem preko tega razložil, zakaj, kaj ste vi hodili s tem doseči in take zadeve. Tukaj sem se zgasil, se pravi, prejšnji mesec 25. Se pravi, aprila 25. 24. mislim, da sem se zgasil tukaj na vaši postaji policijski, ne? Tako, pogovarjal sem se s policijstvom, ki dela tukaj pri vas, oziroma je bil tudi v tem postopku, no? Z katerim policijstvom? Ne spomnim se njegovega. Uniformiran civil? Ti je bil uniformiran policij za tremi zvezdicami. Ja.
Mislim, da je začel pri vas delati na vaši policijski postaji, vsaj po temu, kar je on trdil, leta 2006. To niso bile njegove besede, bil je v tem postopku MP Ultri, zato se je šlo. No, danes je prišlo do incidenta, katerega ste zrežiserali, se pravi, da bi noter prse dal to zadevo. Policija? To zadevo je policija naredila, tako. Ja, zdaj bom opisal, kaj se je zgodilo te prvi. Prišlo je do incidenta, se pravi, tam okrog 10. ure, oziroma 10.20 tazga, se je vrnila mama iz doma za starejše občane v Novem mestu. Pripeljal jo je njen, oziroma mož od moje nečakinje, se pravi od njene vnukinje, mož jo je pripeljal domov. Na Krko 1, se pravi na moj naslov, se pravi na hišo, tukaj govorimo o hiši, 15x15 je tazga. Velika hiša z tremi garažami. Kdo ta je mama vaša? Ana Ausec. Drugač pa moja mama. Zavrnila je, da bi jo jaz pripeljal domov, ker sem jo poklical po telefonu, ponudil, da jo pridem iskat. In to ni bilo, je rekla, da jo bo moja nečakinja pripeljala. In tako se je zgodilo. Brez kakršnekoli obvestitve, brez česarkoli, da bi jaz bil obveščen, oziroma tako, brez kakršnekoli, da bi me kdorkoli obvestil, so se znajdeli trije akumulatorji, zelo glasno je ratalo od zuni. Pa sem šel pogledat na teraso, kaj se dogaja. No, in vidim, da so trije akumulatorji, vidim moža od moje nečakinje, se pravi od njene vnukinje, od zuni, z tremi akumulatorji, avtomobilskimi akumulatorji. Ti akumulatorji so za mene dokazno gradivo. Eden od teh akumulatorjev pa je bil tudi moj, od mojega osebnega avtomobila, katerega mi je policija podtaknila v nakup leta 2022, se pravi. Tukaj sem vam omenil, da sem se tukaj v glasu 24. prejšnji mesec in kakor sem predhodnemu kolegu želel objasnil, tukaj sem se oglasil za to, da bi naredil osebni stik z vašim vodstvom glede sestanka zaradi preiskave vaše policije. Ta zadeva mi je bila neomogočena, rečeno mi je bilo naj se obrnem na elektronski naslov, kar pa je prišlo še do nadaljnjih komplikacij tist dan, katere je vaša policija zrežiserala, take recimo kot so poskusni zlom moje hrbtenice na obisku pri očetu, ki je v domu za starejše občane, ki je v stanju, da ne more hoditi, ne more se vzdigniti oziroma niti iz postelje, se pravi, da je treba fizično tukaj mu pomagati, da se vzdigne. Je prišel tist dan tudi poskusa, to je video, kater ga moram da še gor na internet, oziroma stvar moram še končati, do tega, da je oče celo naslednji dan potem poskušal potegniti, ne samo, da je bil zelo neprimerno tist dan, ampak naslednji dan je bil tako, kot ste izzivali sem med MP Ultra, se pravi policisti, ko sem ga vzigoval. Poslušaj, prijatelj, veš, kaj je MK Ultra, te bom vprašal. Samo to te bom šel vprašal, potem bom šel pa ven. Zradel, kaj si bil te izobredi. Vprašanje tukaj je, veš, kaj je MK Ultra kot policist ali ne? Ne. Odgovor, ne veš, ok, potem bo prijavil proti te. In končaš. Kar nasledila policista. Gremo. Prosim bi, če lahko dobim naslednjega policista. Gospod pravi, da ne ve, kaj je MK Ultra. Prosim. Kako pride drog?
Nočete me zdaj dati drugega policista, da bi mi lahko pomagal v vezi tega? Ne, ne nočem, nimam drugega. Ni drugega policista? Ne. On je kriminalist, on je dal v službi. Lahko prijete popolnoma. Vaša značka se pravi je 1349639, vaše ime, prosim. Gospod Rozman. Ok. Hvala lepa, tijo. Ok, hvala lepa, v ponedeljek se bomo videli pa. V ponedeljek se bomo videli. Mislim, da sem ključ pozabil noter v... A ne, tukaj ga imam, je v redu. Je v redu, imam ključ.